Spoštovane gledalke in gledalci, prav lepo pozdravljeni v oddaji Iz oči v oči. Danes pa v studiju pozdravljam res legendarno glasbeno legendo Andreja Šifrerja. Lepo pozdravljeni. Živjo. Kot sem opazila, pred začetkom snemanja nimate ure. Kaj to pomeni? Ni fajn, da imaš uro na snemanju. Sem jo dal v žep. Drugače nosim uro, nisem neki urar, da bi rekel, da bi se zelo s tem ukvarjal, ampak mi je to kot en praktičen pripomoček. Seveda, mnogi pa zdaj izgubljajo ure iz svojih zapestij, ker telefon oddela to. Vendar enkrat bomo imeli, kot pravijo in že imajo, take ure, da bodo tudi naši telefoni in tudi... Skratka, ta tehnologija, digitalna doba je nekaj, kar me usupne na vsakih toliko časa in tudi moja najmlajša hči me predstavlja, to je pa moj analogni oče. Aha. Človek, ki ni vstopil v digitalno dobo. Zanimivo. Pravijo pa, da tisti, ki nosijo uro, da kažejo, da so gospodari svojega časa. Kakšen odnos pa imate vi do svojega časa? Zelo dober. Probam čas izkoristiti za tisto, kar mi kaj pomeni, kar mi paše in kar me pravzaprav razveseljuje. No. In tudi družim se z ljudmi, ki me razveseljujejo, ljudmi, ki so vredni mojega časa. Odlično. Sicer pa za pesem Ostan pri men sem prebrala, da je nastala 11. novembra, se mi zdi, ob 11. in 11 minut. V resnici je bila izdana takrat. Ne? To se pravi, to je bil čas izida. Ampak Ostan pri men je pesem, ki zanimivo, da si jo omenila, ne? To je pesem, ki se v glasbenem smislu spogleduje z novo dobo, ki že govoriva o dobah. Digitalno, poudarjena noga, pomeni, da je tako malo bolj plesno deluje, vendar besedilno je to še vedno Šifrer. Ne skrbi me, da v prihodnosti bomo odvisni od robotov. Strah me je, ko moč preide v roke idiotov. Ne, to so močne ti, besede, preroške. Pa recimo, samozavest ni to, da si prepričan v zmago, ampak da s smehom preživiš tudi, če izgubiš. Ne? Mi rekel je kolega, da življenje je kot pasja sprega. Če nisi pa vsem odspred, imaš hudičev slab razgled. Zandrek razgled. Dobesedno. A pa ste kaj vraževerni, glede na to, da ste to pesem izdali oziroma predstavili 11. novembra, takrat pa je tudi god vašega prvega otroka. Martina, ja, sicer, to je na Martinovo, ne, je 10. v bistvu, no, ampak to je tle. Zdaj, to sta dve vprašanje. Ne. Vraževeren ne vem, če sem, vendar sem pa velik številkar. Zelo pazim, katere številke se pojavljajo. Zelo sem pozoren na številke. To da. To pa, da je to nekako so upadli z Martinom, je pa še dodatno počrtali pomembnost tega izida. No, tako. Aha, na številke ste potem tako mahnjeni. Ja. Na katere pa? Ja, imam svoje številke. Nimam nič numeroloških znanj ali pa da bi kaj bral o tem. Ampak se mi ob določenih časih in momentih pojavljajo določene številke. In pozoren sem na števcu v avtu, na oba števca v avtu. To je pametno, ne? Ja, včasih se zdrzneš, kolik se neke stvari pokrivajo. Številke imajo en poseben čar, no? In ne da bi jih poznal, ampak moje številke so zelo jasne. Ja. No, konkretno v zadnjem 248 času... 248 so moje krasne številke. Ne? Aha, 248 pa pokličkej, prosim, je kaj v tem smislu? ne, to prosim ne bom nič. Če imaš željo, bom pa zelo vesel. Aha, potem s takimi forami osvajate? Oh, kje pa. Jaz pravzaprav sploh ne osvajam, jaz sploh ne znam. Ne, ne verjamem. Ja, res. Mislim, da nimam... Ne, jaz, če bi mi nekdo rekel, kako se to počne, res ne vem. Mislim, ker tudi mislim, da je vsak človek, sploh pa ženska,
zahteva čisten drug pristop in recimo, pač nekje čist fališ. Recimo, ne? Popolnoma greš mimo, ko v pogovoru. Ne? Včasih pa ne, včasih pa vidiš, da nekoga pa to nekaj zanima, kar ti počneš ali pa kako razmišljaš o nečem. No? Tako. Uh-huh. Tako da, ampak to ni osvajanje, mislim, to ni neko sajenje rožic, pa neko hofiranje, komplimenti. Recimo, jaz imam navado, da na ta karca, ki pride, da jo vprašam, kako je ime, zato, da jo ne kličem na takarca ali pa gospa ali pa gospodična, ampak da ji rečem, Ines, kako si, Ines, mi bi pa še eno rundo, recimo. Ne? Uh-huh. Zdaj v Amerik navada. Ne? Prišla ženska k mizi, tam niso plačani, niso v nekem, ampak samo plačani so od napitnine. Ne? In zdaj, če je to ena prijazna gospodična, bo napitnina bistveno večja. Ne? In ona prije pravi, hey, my name is Nancy, just shout my name and I'll be here. Yes, guys, no problem. Mislim, to, in to mi je bilo všeč in sem se navadil tega. Ne? In mi je en švedski rekel, da bi bilo to, da je to pred njih bi se imenovalo kot spolno nadlegovanje, da jaz njo vprašam, kako je ime. Recimo, tako delati smo šli s temi stvarmi, noro, ne, mislim. Pa še marsikaj drugega je na tem področju, tako da, da to, kamer se pelje ta neka politična korektnost, se mi zdi, da verjamem, da je do neke mere prav, ampak mislim, da se malo pretiravate. Tako da, jasno, kaj je vse zdaj že nadlegovanje, mislim, tisto, kar je bilo v času osvajanje, recimo, ne. Ker je bilo včasih nekaj normalnega. Normalnega in tudi zaželjenega, pravzaprav, ne? Na ženski strani. Tako da jaz sploh ne vem, jaz nisem, sem z Andrejko svajač po moje. Ne verjamem. No, sicer pa vas v zadnjem času povezujo z različnimi lepoticami, pa tudi z eno konkretno. Nam zaupate, kaj je res, kaj ni res, kaj je na tem? Veš kaj, vsak človek je po svoje lep. Ne? Lepota je relativna stvar. Če govorimo o zunanji lepoti, to se pravi gre za formo, ampak mene zanima vsebina. No? In mi je bila vedno tudi bolj pomembna vsebina. Ne etiketa, ampak tisto, kar je noter. Ne? In večina ostalih stvari pa je pa veliko natolcevanja zraven in mi je bilo celo zelo žal, da nisem prav čas, pravzaprav je to moja krivda, da nisem uspel te mlade dame bolj zaščititi. In, ker seveda, mediji so zanimiva stvar. V bistvu jih vsi rabimo, ker se s tem, ki se ukvarjamo, ampak znajo pa skočiti ti v hrbet. Pa jaz sem že malo navajen, ne malo orenk navajen. Zaboli me, če so prizadeti drugi. No, v svoji družbi pa imate zagotovo vsaj eno lepotico. Vaša hčer Kora se sprehaja po manekenski pisti. Mislim, da ne, zdaj ne več. Uh-huh. Kora je nekaj 2 leti pa pol, se mi zdi, celo malo več. Je bila z Immortal Models imela podpisano pogodbo, ki se je zelo dobro počutila. Tudi na njo je to zelo dobro vplival, da je ker tako na prvi uč bi človek rekel, hči manekenka, to pa. Ampak njej je to vlilo ogromno samozavesti. Ne? Ker če se ti po tej pisti sprehajaš in vsi te gledajo, moraš se staviti eno svojo samozavest v sebi. Moraš nekaj reči, evo, zdaj pa gremo. Začel se je. Seveda je imela tudi sem in kaj kakšno zgodbico. Ne? Recimo enkrat je ker tam, ko se na hitro preoblačijo, so ji dali prevelike čevle in nekaj basal z enimi stvarimi in čevel je dol padel eden in je potem še ta druga flikenla krke v fotografe. Ne. Ja, in so vsi rekli, bravo, Kora, kako svoje naredila. Ne. V časopisu je bilo pa škandal je povzročila Šifrerjeva hči. Oj, sem zaradi tega, ker se piše Šifrer mogoče. Ja, seveda, povezava je. Ne, tle. Tako da, ampak drugače je pa to za njo bila zelo dobra izkušnja. No? In jaz celo svetujem dekletom, ki
ki imajo probleme s samozavestjo, da je to dobra stvar. Sploh pa tukaj je bilo, je bila tudi ekipa ta prava in Kora se je krasno ujela tam. Potem je pa nekje ugotovila, da ona raj je, kot pa da ima nekenka in zdaj postaja lepa mlada dama in študira v Birminghamu in zato tudi nima več teh povezav tukaj. Ampak drugače sva bila pa skupaj na eni modni reviji. Naj jo povabila Maja Štamol, s katero smo v dobrih stikih in povezavah in ki je Kora prišla nazaj, sva tudi midva dobila povabilo in sva se udeležila. Skratka, to, eno povezava je, to so zanjo lepi dnevi, lepe izkušnje. In seveda, jaz sem pa malo zazraven. Super, lepo krasek. Drugače pa, vaš starejši sin je dobil pesem Martinov Lulček, potem srednja hčerka Eva, Uspavanka za Evo, kaj pa Kora? Kora ima svojo pesem, ki je najboljša od vseh treh. Zato je najmanj znana. Ja. Katera pa je? Kora, ptica iz nebes. Na njej celo poje znameniti glasbenik Kenny Loggins in to je verjetno moj najboljši posnetek. Ampak, ker je tako dober, se ne vrti. No, ga bom preposlušala. Lepo prosim, ker gre tako. Vzhodno od krivice in zahodno od gorja, tam je kraj resnice, dom vsemogočnega. Le nevidna vez druži duše brez teles. Od tam prihaja Kora, moja ptica iz nebes. Na pragu časa sem obstal, zaslišal klic zvišal. Le kdo me je poklical, le kaj bi rad mi dal? Zagledal sem jo, z vetrom je plesala zadnji ples. Poklicala me je Kora, moja ptica iz nebes. O, res lepo. Drugače pa ste svoji hčerki pripravili tudi Kora party, ko je imela 4 leta in tja so prišle prave zvezde iz Amerike. Ja, to je bilo, ko je bila stara 4 leta. Viš, lepo, da ti imaš ta podatek, jaz v moje glavi ga ni več. Mislim, da je pravi. Ampak s Korinim rojstnim dnevom so se že začeli neki Kora party. Ta prvi je bil zelo skromen, drugi je bil v naši garaži, tretji je bil že na zelenici. Da, in četrti bi pa lahko bil ta, o katerem govoriš, ki je bilo 250 ljudi na našem vrtu in band iz Amerike, ja, in ognjemet v polnoči. Wow, pravi bum. Drugače pa ste bili tudi vi večkrat v Ameriki. To se kar zaznamovalo tudi glasbeno, a ne? Absolutno, ja. Nazadnje sem bil lansko leto, ko sem naredil 5 posnetkov za novo ploščo, ki prihaja v oktobru. In jaz hodim v Kalifornijo, Laguna Beach, to je 100 km južno od Los Angelesa, smer San Diego. Tam imam družino Wood, kjer sem domačin in tam sem pol doma. Imajo studio, snemamo zelo znane goste, recimo tako sem tudi do Kenny Logginsa prišel. Potem v Los Angelesu imam Davida Clarka, Richard Thompson, eden najboljši kitarist, ker sem jih kdajkoli gledal v živo. In njegova žena Nancy, sem tudi pri njima velikrat. Skratka, imam neke punkte ljudi tam, kjer ja, Amerika meni godi. No? In ne glede na to, kaj ljudje mislijo o Ameriki. Seveda obstajajo tudi tiste plastične Amerike, ampak to so ljudje. To so samo ljudje, ki so taki ali drugačni. In teli so blazno fajn. Ne? Družina Wood je, recimo, bi človek lahko rekel tak, prototip tega, kar bi si želel srečati v vsaki državi. Ne? Izjemno skromni, vrhunski glasbeniki. Njihov sin Nate je celo vzhajajoča zvezda newyorške jazz scene, mislim, in on živi v New Yorku in pol leta ga ni bilo v Laguni in je prišel zaradi mojega snemanja. Mislim, in da se je družina spet dobila skupaj. In ker je bilo to blizu velike noči, so potem
praznovali tudi Božič, zato ker jih za Božič ni bilo. Tako da smo v enem tednu praznovali veliko noč in Božič v tej družini z vsemi darili. Za Božič je celo sredi aprila bila postavljena jelka in tako naprej. Aha, čisto zares potem. Zares, ja, ja. No, ampak glasbeno gledano pa z njim, z Stevom Woodom, delujem že od 1995, to se pravi 22 let, se poznamo, tudi oni so bili na mojih koncertih in tako. To je Amerika, ki jo jaz vidim. In one dva igrata v enih 3-4 bendih in hodimo v krog na ta koncert, oni. Z njimi sem tudi jaz nastopil v Coach House, to je 1000 ljudi, ki sedi za mizami, tako gor so neke lože tudi posebej. In sem bil jaz njihov gost in je bilo noro fajn. Ne? In tudi, recimo, tudi sprejem, sem rekel, kako pa, ne vejo, kdo je Šifrer. Ne poznajo komadov in ne razumejo komadov, kaj bo z tega. Ne? In najbolj je zažgal moj komad, kdaj si zadnjič kakšno stvar naredil prvič. Ne? In potem so prišli ljudje se pogovarjati, odkot si, Andrej, kaj sa, kdo? To mi je všeč, ta pristnost, pristop, to je krasno. In spoznal sem seveda tudi nekaj lepotic srednjih let, ki so mi jasno dale vedeti svojo pojavo in postavo, zakaj je plastična kirurgija najbolj donosen poklic v Južni Kaliforniji. Ampak vsak se zase odloča in tako je prav. Verjetno v Ameriki ne ustvarjate noč in dan, samo jeste, spite in ustvarjate, ampak ne. Je verjetno kar takih zanimivih dogodkov, a ne? To nikjer ne počnem skozi, ker to ne gre. Ne? Dobro, obstajajo pa časi, ko pa moraš biti samo osredotočen na to. To je studijsko delo, ali pa zadnje priprave, ali pa tole še manjka, to še nima. To se pa, ko sestavljaš te koščke, recimo. Ne? Zdaj delamo dizajn in takrat, ko smo skupaj tiste pač par ur, se pogovarjamo samo o tem in samo gledamo možnosti, kaj bi naredili. Pesmi bojo zdaj dobile svoj mastering in bo... Skratka, v zaključni fazi smo CD-ja, ki ima naslov, ki bo imel naslov, ki bo prišel 40 let norosti. Kajti letos je 40 let od izida moje prve plošče. Zaljubil sem se v svojo zobozdravnico in sem šel pa skozi ta skozi te 40 let in še več. Ne? In v eni pesmi pravim, ko pogledam nazaj na moja 60 leta, to se pravi moje najstniška leta, čas je bil drugačen. Takrat, ko seks več ni bil greh, smo peli z rožami v laseh, hlače v zvon so okrog nog in v San Francisco je bil Bog. Skratka, Flower Power je bil takrat, cvetlična generacija. In potem grem naprej v 70. leta, ko sem študiral. Ne? Pričakovanja. Ne vrzi mladih let v skret. Zaključi faks in pojdi v svet. Družina, hiša so zlato, a čez noč zgodilo se je to. Bil sem mlad, fant vesel, moje miške, majce, ne stoj, Marija, lepa dekleta, ljubijo, barabe. In se začnejo te moje znane pesmi, ena za drugo, ne, tako. In potem spet, seveda, se ustavi to pa sam pod žarometi. Stvari so mi ušle iz rok, v vrtinec me je vlekel tok. Odrasel sem, a ostal otrok. Obšel planet sem naokrog. Poglej ga na jutro, jaz pa še vedno gnezdim sredi ljub, šum na srcu me bo izdal in tako naprej. Ne? Se posnetki kot gledam nazaj. Ne? Tako. In prav ta pesem, ki je seveda dolga 10 minut, z novimi vložki in starimi komadi, je naslovna pesem 40 let norosti, 40 let podaljšane mladosti. Lepo se sliši. Ampak nekoč ste, na začetku svoje karijere ste bili res tako, ne bom rekla diskretni, ampak držali ste se. Torej, ena pesem na teden sem prebrala. A res? Da ste kar delali. A ja, čak. To je bilo pa čist prej. To je bilo 60 let. Pred začetkom. Ja.
jaz sem kar pisal za band, ki smo ga imeli. Ne? Ivor and Company smo bili in Ivor and Company 1950. In ja, takrat je ansambl je rabil komade in jaz sem jih pisal. In ni bil noben problem, mislim, z veseljem. In jih je bilo. In te niso nikjer posnete. Ne? To ne obstaja. To obstaja samo v spominu. Kaj pa na papirju? Na papirju, ja, eden ima zbrane, vse skupaj jaz jih nimam. Brane, Zec mu pravimo, Zeko vse to spravlja, on je kronist tega časa. On ima vse to, ampak ja, to so bile pesmi sicer polne svetobolja nekega. Ne, in, kone, a ste trpeli? Ja, ampak to je bilo neka... Zdaj, nek splošen občutek, da mora tako biti. Jaz ne vem, ta šopenhauerska kozmična, svetobolje kozmično. Ne? Recimo, pa čeprav bi bil s teboj, to bi ljubezen ne bila, saj ljubezni se prisiliti ne da. Ne? Ali pa, za njo bi storil na tem svetu vse, a vendar nimam poguma, da rečem ljubim te. Ne? Ampak, to je bilo še tako naivno, najstniško in tako naprej. Ampak je seveda pomagalo do tega, da sem enkrat prišel do pesmi, prav skozi to, za katero sem pa lahko stal tudi, da so imeli večjo težo. No, tako. Da sem bil tudi sam z njimi zadovoljen, da se to ni dal narediti v enem dnevu. Recimo. Eno zadnjih pesmi, ali iz prejšnje plate, Največje ljubezni, je nastajala 4 leta. Ne? Malo po malo. Ne? In je včasih treba pustiti, da dozorijo stvari. Ne, ne včasih, čim več. Morajo dozoreti. Ker zdaj ne morem, ker vse, ker gre pod mojim brendom ven, mora imeti rep pa glavo. In tudi ni skrivnost, da ljudje meni rečejo, Andrej, tvoj forte so teksti, tvoja besedila so tiste zaradi česar komuniciramo in tako naprej. Ne. Dočim, z drugega konca Mike Hamilton iz Amerike pravi, Andrej, jaz tvoje plate, na katerih sem igral, še vedno poslušam. Še vedno te CD-je poslušam. Prav, koliko je to dobra muzika, ker ne razumem besedil. Ne. A še tako, da to so različni pristopi. Ne. In on je vrhunski kitarist. Ne. In prav, jaz sem, to je kitarist po moji meri, Mike Hamilton. In včasih, ko takole mali igram kitaro, probam nove stvari, slišim Majkovo kitaro odzane, kako bi on zaigral, recimo. Tako. Mi da sem malo povezana, kitarsko povezana, zvokovno povezana. Ne. Tako da, ja, ampak v Sloveniji pa večinoma funkcioniram kot, da hočem nekaj povedati. Pa se res poročate skozi pesmi. Drugače pa za prijatelje me je presenetilo, ker je to dejansko toliko mlada pesem. Jaz sem mislila, da je sigurno stara, ne vem, 30 let recimo. V bistvu je pa šele letnica 98. Ja, to je bilo tudi hecen, no, kako je do tega prišlo. Jaz sem imel v tistem času skupino, čisto akustično, komorno zasedbo, čelo, viola, violina pa harmonika. Ne? In povabili smo Patrika Grebla, če bi nam aranžmane naredil, ker on je pa iz Amerike prišel in je bil nadobudni mlad aranžer. In nam je to naredil. Imel sem pa tudi 3 nove komade. Čakam, Luknje v duši, pa Za prijatelje. Takrat so pa Patrika povabili na televiziji, da bi se ponovno reaktivirala Slovenska popevka. In to skozi oddajo Orion. In seveda on je to sprejel in je rekel, veš, ko jaz se bo pa spet začel, sem rekel, a veš, da jaz festivalov ne maram. Jaz mislim, da na festivalu ne moreš predstaviti muzike. Mislim, nekdo te napove, prideš gor, odpoješ, greš dol, pride drugi, jaz pa rad se pogovarjam, malo govorim, razložim, kako je pesem nastala, vmes ljudje malo zapojejo, tako, skratka, ena drugo dinamiko jaz poznam, kaj je koncert, recimo. Ne? In on je rekel, to se pravi, cel življenje boš preživel kot glasbenik in tudi enkrat se ne boš upal. Prav ti se ne upaš iti na festival.
Mem pa ne reč, da, da ne upam. Mislim, to je pa sveti gral tega, kar mi ne reč. Kaj ne upam, ne? Mislim, če bo še kdaj šla nazaj, ne, ne upam, boš videla, kakšne neumnosti sem delal. V drugem delu daj bo, samo ne upam. No, ampak skratka, Patrik me je potem prepričal, da gremo tja, naredil aranžma in je prišlo, da je ta... Sem rekel, jaz imam tri komade, kjera pa je? Kjero misliš prav? Je za prijatelje? Jaz jo sploh ne vidim, ne moraš to dati za popevko, mislim. On je videl, jaz pa ne. In zdaj že skoraj ponaredila. Pa, ja. Tako je, no, definitivno ni več moja. No. Andrej, pred oglasi ste omenili, ne upam, ne upam, da vas glavno hitro lahko zapeljemo na neprava pota. Kaj je vas je še zaradi ne upam pripeljalo kam v kakšno godljo? Se ne vem, če to ni neka mladostna objestnost tudi vključena tle zraven, samo veš, v enem obdobju si močan, ne, in vse lahko. Recimo, jaz sem se družil z smučarji tudi in sem z njimi tudi hodil na neke treninge, igral sem z njimi košarko, fuzbal in tako. To je bilo začetek, prva polovica 80-ih let. Ampak ena taka najbolj trapastih je, da tam na, naša tako domača gostilna, če temu rečem, ta, tam, kjer se dobivamo vsak teden najmanj enkrat, mi rečemo priprimaš, to je strežišče pri Kranju, gostilna Benedika, ampak po domače je priprimaš. In od tam je vodila ena zelo oska gasa, smo rekli, ne, dol se je rekli mem križa. Ne. Ampak je, v enem delu je bilo toliko usko, da, da recimo z avto ni bilo tam zajetno. In ob 11. zvečer je bilo govora o tem, da jaz ne upam se tam peljati s to enko, ne. In seveda sem si upal in sem odrgnil avto na obeh straneh. Ne, tako. Potem sem ga pelal v Hličarju in ga dobim nazaj in sem rekel, no, zdaj bo avto nazaj, ja, seveda, še enkrat pa ne upaš. Pa sem šel še enkrat. Are. Pa sem ga še enkrat podrsil. Tako da tretjič nisem šel, no, ampak to... me je malo tudi izučilo, da čist na vse, pa tudi ni dobro. Ne. Postane. Jezus, ja. A pa tako recimo, ker, veš kaj, če imaš to, tudi, če slišiš, vidiš nekoga, ki je neko osebo, ki je ranjena, kaj jaz lahko naredim? Ti bom jaz, jaz pomagal, ti bom jaz. Lej. Včasih znajo ljudje to izkoristiti, no. Tako bom rekel. In ko se preveč zauzameš za nekoga, potem, ko vidi, da resno misliš, da čak, nekaj se pa da naredi tebe iz te godle potegne, ne. Pa včasih, včasih ti je žal, da si šel v to. No. Največkrat ne. No, to pa jaz še vedno imam, to, da, da rešujem tuje stvari. No, naj omenim, da enkrat ste rešili celo moje stvari. Glavnem, ne vem, če se spomnite, ampak v Beogradu, ko smo snemali eno vdajo, ste mi tako fajn hrbet pretegnili, da sem bila potem še par mesecev kot nova. Ja, viš, to so me pa na Tibetu naučili, ne vem, te menihi, ne, ki so se tako dvigovali in to, tako, da stisneš, ne, in da hrbtenica se ta ogrlica raztegne. Spomnim se, ja, da ste dali takole gor roke na, na čelo in potem en tak prijem in je vse popokali in se bila kot nova. Dobra, ja. Ja, ampak res, recimo, ja. Tak tipičen primer je bil v, v Mariboru. Gogo Rukavina, to lahko potrdi, je bil čist v enem... otvoritev lenta je bila, on je pa tako šepal nekaj okrog. In je počel ko strela, ki sem ga odzignil. In je zatulil od bolečine. Hej, dobro je. Ne? Tako da včasih rata. No? Tako da, to so te drobne intervencije. Evo, dva primera, ko lahko potrdiva. No, fino, viš, to sem pozabil. Bravo, bravo. Drugače pa ste bili večkrat v Tibetu, a ne? V Tibet ste prav zaljubljeni. Enkrat. A ja, enkrat sem bil na Tibetu, ampak... je bila tista izkušnja zelo fajn. Sploh ta njihova duhovnost mi je všeč, ta Dalaj Lama varianta in način ta,
taka človek bi rekel, neka srednjeveška pobožnost. Ne? Tako tako malo. Se v bistvu ta Tibet je bil res feudalna država. V, ne? Sicer, zdaj, da so ravno Kitajci to razbili, ne? Z njihovo vrsto ideologije je bilo prav grdo videti. No? In tudi poznamo v zgodovini, kaj se je dogajalo, kako so grdo, mislim, kriminalno ravnali z Tibetanci. Ne? Ampak so ohranili to neko živo vero v svojega vodjo. Seveda s Kitajci se pa nikoli ne bodo pomirili, ne oni z njimi. Ne? To, zato je tako, diplomacija ima svoja pota, mi si mislimo svoje in ko smo podpisali tako imenovano peticijo za enotno Kitajsko, ne, naš predsednik to naredil, je to pomenilo, da mi priznavamo kitajsko okupacijo Tibeta. Ne. Vendar jaz jo ne, ampak moj predsednik je to naredil. Ne. Zato, da smo dobili nestalno mesto v Združenih narodih, v varnostnem svetu. To se pravi, tam se politika kupčka, ne. Zato jaz ne bi bil dober politik. No. Jaz se s tem sicer spremljam, nisem apolitičen in imam svoja mnenja, seveda, ampak ne bi bil pa dober. No. Preveč čustven sem za to. No, jaz pravim tako, nedelja zvečer je pustva politika, pa eva raj pogleda, če je malo na Japonsko. Tam ste pa bili v smučarskem središču, kar nekajkrat ste nastopili v Araju. Imeli ste slovenski teden. Koliko je bilo tam zabave? Si točila vodka ali sake? Sake, ja. V resnici je to organiziral Jure Franko. On je imel povezave na Japonskem in je tam spoznal lastnika tega smučišča, Araj, ki je bil sin lastnika Sonija. No, tako je to šlo. Ne? In tam je on z njimi veliko delal in je pripeljal slovenski teden v Araj in tam je bilo veliko zabave. Ja. In ekipa fenomenalna. Ljudje, ki smo bili tam, se še zdaj, ko se vidimo, smo se veseli drug drugega. To je bil en Janez Pristavc, ki je bil kuhar, ki je slovenske jedi. In vse je lahko naredil za otvoritveno večer, samo potice ni mogel, s potico je pa več dela. Ne? Ampak ta japonski je to vodil, se je pa zapolnil do vseh jedi besedo potica. In zdaj je on predstavil vse neke dejavnosti, smučari bodo učili, muskontari bodo peli, plesavci bodo plesali, kuhar bo pa naredil potico. In ni bilo potice, mislim, pa glih potico se je zapolnil, ker glih potice ni. To smo imeli pa in seveda ogromno smeha. Janez, kje imaš potico? Mislim, vsi Japonci sprašujejo, kje je potico. Ja, dej jim reči, da vjuter. Ampak take drobne, lepe stvari. Tudi, recimo, tle je bil tudi kot ta smučarska vrsta Sandi Murovc, ta naš fenomenalni inovator smuči in novih načinov smučanja. In to je bil on tudi z nami, sicer veseljak, brez primere. On tudi poje, a ne? Tudi, seveda. In zdaj si predstavljaj vsa ta neka energija na enem mestu, recimo. To je bilo, veš, ko se zbudiš, pa te usta bolijo od smeha še od prejšnjega večera. Ne? Ampak, jaz mislim, da je to res zdravje, no? da ima to direktn vpliv na zdravje. Ljudje, ki se veliko smejo, so zdravi ljudje. Ne? Zagotovo. Bili ste pa tudi v Avstraliji, a ne? Seveda. Kaj pa lahko o tem poveste? Avstralijo sem šel v resnici gledati odprto prvenstvo Avstralije v tenisu. Aha. Dobil sem akreditacijo in sem potem lahko šel tja, ker to me je zanimalo. Jaz sem pač amaterski teniški igralec, ki igra v deble, v bistvu dvojice. Ne. Med slabšimi sem, ampak sem pa zelo navdušen. Ampak
sem tako gledal po noči, te Australian Open, ki se reče. Sem rekel, boh, kako to tam zgleda. In sem se enkrat odločil, pokutam sem mojeno prijateljico, pred njej sem stanoval v Melbourne, potem sem šel pa Melbourne, Sydney, imel nastop tam, nazaj v Melbourne. Melbourne, Auckland, na Novo Zelandijo, tam nastop, šel nazaj. Ker na zemljevidu sta Avstralija pa Nova Zelandija skupaj. Iz Melbourna do Aucklanda je pa 4 ure leta z avionom. Ne, tudi tle do Islandije, do recimo. Ja, pa, ja. Ne, mislim, to so neke razdalje. Poj, ne. No, ampak tam je tudi slovenska ekipa bila in tam sem tudi nastopil. Tako, šel nazaj, pa v Canberra. In tako. Take, vmes sem se malo posnel, tako da imam svoje zapiske, da bom video zapiske. In ja, Avstralija je krasna. Krasna. Bi lahko šel še tja. Predvsem pa tudi z enim dobrim partnerjem bi bilo fajn jeti na Novo Zelandijo. Tis bi pa res šel za en mesec. Tam predelajo kombije v neke von vagne, tako da lahko noter spiš in to in grejo. Tis je pa res fajn. No? To je pa zelo podobno Sloveniji. Aha, to bi šli. Prav tako, taka avanturistična varianta. Tako, ja, ja, ja. To lahko gremo. S kom pa igrate tenis? Teniške dvojice? Teh imam, ene par ekip imam teh. Ne. Z zadnjo smo včerajšnjo noč, večerno, bom rekel, presedeli skupaj, pogledali nekaj športa na televiziji, veliko dobre hrane. Včeraj smo imeli celo morsko hrano. Ker trije prijatelji imajo septembra rojstni dan, pa smo to malo združili skupaj. In sem jih jaz povabil, ne, da bi jim povedal, da bo to njihov rojstni dan. In komentar je bil, se res, kva se mi trudimo, pa delamo doma rojstni dan, najbolj da izmeraj pri tebi. Evo, dobro zgledate, drugač glede na to, da ste ga včeraj žurali. ja, se smo zvečer. Jo, mi še čas za spanje. Koliko pa sploh spite? Jaz malo spim pismo. Premal. Pa tudi tako se zelo rahlo spim. Se prebujam po noč, pa včasih malo pogledam, kakšno televizijo, zaspim nazaj in tako. Tako da si pa pustim doskrat, da imam zjutraj toliko, da lahko malo poležim. Odvisno je pa tudi, kaj je prejšnji dan. Recimo včasih sem toliko utrujen, da od utrujenosti ne morem spati. Ali pa tako, recimo, zadnjič sem bil na Rolling Stonesih v Celtvegu, me povabil en prijatelj in smo prišli ob 6 zjutraj nazaj, ampak ob 10 je bil telefonski klic. Živjo, Andrej tle. Ja, živjo, Andrej tudi tle. Sem rekel, živjo, da reče, kaj je? Pa prav, a sem te zbudil, tem boj kasnej poklical. Sem rekel, ne, na Stonesih sem bil. Pa prav, a veš kaj, gobe sem nabiral, pa jih imam tudi zate. Sem rekel, takoj prines, sem že zbujen. Nič nazaj klicati, čim prej. Blazno imam red gobe, nisem pa nabiralec gob. In poj v obdobju, kot je zdaj, da je veliko gob, naredim poj tako zelenjavno juho, zelenjavno s piščancem poj tudi noter. Tako in to je moja umetnina, ki jo sicer ljudje zelo radi jedo in jo imajo, me hvalijo, razen mojih otrok. Oni temu rečejo, fotrova juha. A ja, prav tako. Veš kaj, da gremo raj, da gremo, veš kaj, pri fotru je fotrova juha. Vse je dobro, važem, da je topel, pa da je na žlica. Drugače pa to je še več, veš, koliko je to nekaj vkusov, to, ja, to naredim maksimalno. Drugače ste pa imeli svojo gostilno, svoj čas, a jo imate še? Ne. To je pa v času še, ko sem bil poročen, je to potem žena vodila in to je bila njena ušterija v bistvu. Ne. Potem, ki je pa zanosila skoro, smo dali najem, kasneje pa ona to prodala. Na kateri lokaciji pa je bilo? V Kranju, v centru Kranja.
Aha, je zdaj tam kakšna druga gostilna? Ne, tam so pa javna stranišča. No ja, imava še par minut, mi sporočajo žirije. Vem pa, da boste konec novembra nastopili na koncertu dobrovoljnih slovenskih pesmi in da ste čisto na vrhu, da ste tretji ali četrti nastopajoči, glede po priljubljenosti se pa... Ja, to je en priznan slovenski tednik, je to anketo vodil in... In mislim, da so Avseniki in Slaki so na vrhu, potem pa nekje že se bližam tudi jaz. Zdaj pa toliko natančno pa ne spremljam, da bi vedel. Ampak to bo 30. novembra, bo to v Hali Tivoli. In seveda, če boste takrat hodili naokrog, bi bilo dobro to pogledati. No, pa začniva še na začetku vaše karijere, oziroma končajva začetku vaše karijere. Ste izučeni pravnik. Kolikokrat vas ljudje prosijo za kakšen pravni nasvet? Malkrat, zato ker vsi vejo, da nisem nikoli v praksi delal tega, ampak meni je pa to velikrat koristil, da sem si vzel čas, pa da sem prebral tudi drobni tisk. Ampak dost več pa ne. Me je pa nekaj odpreti polk na ravno toliko se spoznaš na stvari, da obvladaš izrazoslovje, veš, kaj hočeš, inštitute pravne nekako poznaš, veš, o čem se pogovarjaš in tudi, ko si s pravniki se mi je parkrat zgodil, recimo v Angliji, ki ima sicer drugačen pravni sistem, tako imenovan common law ali anglo-saksonski sistem, kot mu rečemo, in se je tam pokazalo, da je bilo parkrat zelo dobro, da sem ene osnove imel, tako da me niso prehiter hotel okrog prinesti. Ker jaz sem takrat delal na založbi kaset in plošč in sem sklepal pogodbe z gramofonskimi firmami. Ne? In takrat je bilo seveda še malo bolj sveže po študiju in so rekli, kje imam jaz pravnega zastopnika in sem rekel, da sem jaz pravnik in da bom zastopil našo firmo. In je bilo to impresivno, no, tako, da sem bil, poleg tega, da sem bil urednik za licence, sem tudi nastopil kot pravnik in je naredil en vtis. No, tako. Potem še sedaj vedno preberete drobni tisk? Ja, zdaj je toliko malo, veš, večino... Razen tem, ki je res treba, se zgovorimo na besedo, jaz verjamem v džentlmenski sporazum. To se pravi, če rečem, če obljubim, to drži. Opažam, da te vrline, da se v digitalni dobi izgubljajo. Ampak meni je zelo pomembno to, da če ti meni obljubiš, to naredi. In če se meni kdaj zgodi, kakšna taka stvar, mi je resnično žal, ker to ni... To vrednoto držanja besede spoštujem in če se meni kdaj kakšna taka stvar primeri, je meni bolj hudo po moje, kot pa onmu. Ne? Ker pač to ni esenca moje biti. Ne? To ni vsebina mojega obstoja. Kakšni pa so še vaši načrti do konca letošnjega leta? Ostalo je še nekaj mesecev, tednov. Ja, veš kaj, to kar veliko nastopov se je pojavil november, december, bo kar veliko, zdaj ta 30. sva že omenila november, ne? Potem je 1. december, 3. december, 6. 7. 8. Tako da se kar dogaja, ne? A veš, tako da takrat moraš kar biti. Zdaj sodelujem tudi z enim bendom, tako da sem, da imam tudi to kombinacijo. V Kranju je en zelo zanimiv tak, imenuje se sicer Mali oglasi, ampak so dosti akustičen band in to Šifrerjev muski paše to, ne. Oni so malo na country, malo na irsko, malo to in to je pravzaprav tisto, kar jaz sem, ne. Uh-huh. Tako da smo zdaj združili malo moči in smo nastopili 29. Julija v Kranju na trgu, 1500 ljudi bilo, bilo krasno, potem v Škofji Loki na trgu in ta gorenska mesta se kar fajn prebujajo, kar fajn funkcionirajo. Na koncu to je zdaj odvisno od teh županov, kakšni so, ne? Če jim je to všeč.
In Loški in Kranjski sta tle stopila za zadevo. Potem drugače pa torej, ali sam ali pa z bendom. No? In, včeraj smo igrali z bendom, predvčerajšnjem smo igrali z bendom, tako, v petek. Tako da je bilo fajn, se ujamemo. No? Tako. In ja, do konca leta bo še kar nekih nastopov. In kakor kaže, se bom približal, če ne celo presegel, številki 40 v tem letu, ker sem obljubil, da bo to 40 let norosti, 40 let koncertov. Ampak ne povem, da teh 40 let norosti se bo prevesilo v novo leto tudi, v leto 18, ker takrat bo 40 let od izida mojega prvega albuma Moj žul, kjer so bile pesmi Moje miške, Stoj Marija, Von železniških postaj, Življenje včerajšnjega časopisa, to, ki so neke v nekih ušesih neke klasike od takrat. In, tako da, da bomo tudi iz tega nekaj naredili, načrti so, vendar še niso toliko deleč, da bi se o njih lahko govorili, ampak nič se ne ustavljamo, bom tako rekel. No. Ali tudi, veš, ideje so fajn stvar, ne. Se ogromno idej ne uresniči. Se nekaj gre mimo, nekaj se izkažejo, da niso v redu. Ene pač ne mora spelati. Ne? Ampak tiste, ki pa pridejo skozi ta cedila, ne, je pa, se pa izkaže, da je fajn. Recimo letos sem imel neko blazno željo, da bi imel koncert v Cankarjevem domu, ampak je vse kazalo, da to ni v redu. Zunanji znaki so mi kazali, da je prekmal. V tem kontekstu neki tihi notreni glas mi včasih govori in sem se navadil, da je boljš, da ga poslušam. Ne. To pa imam, to povezavo pa imam. In to, to je tisto, kar me tudi dela duhovnega človeka. No, tako rekel. Super. Gospod Andrej Šifrer, najlepša hvala za vaš obisk v studiju. Naj vam šesti čut nikoli ne zatoji in pa seveda ogromno dobrih komadov in pa dobrih nastopov vam želim. Hvala lepa. Lepo. Vam, drage gledalke in gledalci, pa najlepša hvala za pozornost. Spremljajte nas še naprej na Nova24TV in na spletnem portalu nova24tv.si ter prav lep pozdrav do prihodnjič.